14. dan šmarnic. Pa prisluhnimo zgodbi. Marijin oltarček. Polonina mami je počivala in kazalo je, da gre njihovemu še nerojenemu dojenčku na bolje. Toda porod se je začel predčasno. Rodil se jim je Jošt, ki je ob rojstvu tehtal komaj 900 gramov. Dali so ga v inkubato. Babi je ob tej novici prijateljice in župnika takoj prosila za molitev. Očku to ni bilo všeč in je babi uštel, da ima molitveni telefon. A kmalu je spoznal, da ta telefon deluje. Dva dni po rojstvu Jošta smo lahko šli prvič na obisku porodnišnico. Najprej smo obiskali mami, ki je bila v sobi in se je že počutila bolje. Potem smo šli skupaj z njo na intenzivni oddelek, kjer je spal naš mali Jošt. Kako je bil majhen? Bil je le malo večji kot točkova dlan. Medicinska sestra je nam je dovolila, da ga pobožamo. Njegova koža je bila tako mehka in njegove rokice čisto, čisto majčkene. Pri njem smo bili le kratek čas, na tom smo se odpravili v mamino sobo. Tam smo mami pokazali presenečenje, ki smo ga pripravili za nje in za Jošta. Vsak od nas je narisal risbico, prinesli pa smo ji tudi Marijin kipec, čipkast prtiček in šopek papirnatih rolic. Tega nam je podarila soseda Sonja, ko je izvedela, da smo dobili braca. Bil je lepe, modre barve, rožice pa so bile v obliki drobnih nagačkov. Mami se je darila zelo razveselila. Njena postelja je stala v kotu sobe, zato je na nočni omarici naredila Marijin oltarček. Hvala vam, sončki moji, nam je rekla in na vsakega posebej objela in poljubila. Jakob pa je rekel, mami, boš videla, da boste z Joštom kmalu doma. Mi fantje smo močni in bojeviti. Res je, je pridrnila mami in se nasmehnila. Kmalu je bila ura 6 in morali smo se posloviti. Med vožnjo domov smo se ustavili še v trgovini z vijaki in orodjem. Očka je kupil nekaj stvari, ki so še manjkale, da bo lahko dokončal zibelko. Doma smo babi natančno opisali Jošta in povidali za oltarček in podpadali v postelje. Okoli 11. ure je očka dobil sporočilo. Mami mu je poslala sliko Jošta ob Marijinem oltarčku. Marijo je nesla na intenzivni oddelek in jo pustila pri Joštu. Medicinskim sestram je bila Marija tako všeč, da so k Joštovemu inkubatorju prinesli mizico in na njej Mariji postavili oltarček. Mami ga je zagledala, ko se je vrnila, da nahrani Jošta. Zelo se je razveselila. Ena od medicinskih sestric ji je rekla, Marija bo gotovo pomagala. Mami je samo pokimala in sestro stisnila k sebi. Spomnila se je, da je Jezus dal Marijo za mater vsem ljudem. To se je zgodilo pred Jezusovo smrtjo na križu. Pod križ sta prišla Marija in Jezusov prijatelj Janez. Pogledal ju je in rekel, Marija, glej tvoj sin, Janez, glej tvoja mati. Kaj vse je morala Marija pretrpeti, videti in slišati? In enako se je godilo tudi moji mami, ko je se je rodil Jošt. Mami je prišla domov po enem tednu, Jošt pa je v porodnišnici ostal še 3 mesece. Vsak dan je bil bolje. Po 3 mesecih je tehtal dobra 2 kilograma. Vsak dan smo ga obiskovali, ga hranili, se z njim pogovarjali, mu peli in se spoznavali z njim. Vse skozi je ob njegovi posteljici stal Marijin oltarček. In ko smo odhajali skupaj z Jostom iz porodnišnice, je mami Marijin kipec podarila Joštovi medicinski sestri v zahvalo za vse, kar je storila za našega malčka. Ko sta očka in mami Jošta pa pripeljala domov, je bil v hiši velik praznik. Jošt je prvo noč doma prespal novi zibelki, ki jo je naredil očka. Pa še današnja naloga. Za nekoga iz tvoje družine pripravi praznovanje. Mama, čakaj, da je bilo. Zdaj pa še zapojmo Marijino pesem.
O Marija, o Marija. O Marija, o Marija. Kako si lepa ti. Zvezde se nad glavo ti bleščijo. Angeli te s pesmijo slavijo. O Marija, o Marija. Kako si lepa ti. Nasvidenje, da se mejte. Nasvidenje. Adio.